Gledalke in gledalci, čas je za 764. skok v šport. S tekmami 10. kroga se je pričel drugi del prvenstva v prvi ženski rokometni ligi. Zagorjanke so gostile novinke iz Hrpeli Kozine in brez težav zmagale z 11 goli razlike. Za končnih 29-18 sta največkrat zadeli Nataša Lepoja in Janja Rebol. Prva 8-krat, druga pa 7-krat. Zadovoljni s prikazano igro, to je bila tekma priložnost za mlade. No, glih zadovoljni ne moram biti. Res je, dobile so vse priložnost na tekmi. Ene so izkoristile nekaj, ene niso izkoristile. Ampak slaba tekma, nobenega žara, nobene agresivnosti, nobenih idej v igri, tak, ampak gladka zmaga. Kako pravijo, zmagi se ne gleda v zobe, ampak pristop na samo tekmo mora biti drugačen. Jaz verjamem, da bo na naslednji tekmi boljš, da bo tudi vse ostale igralke dala tist, kar kažejo na treningih, tudi na tekmih, te tekme Ptuj, Ljubljana pa Koper, ki sledijo, ki so pomembne za nas zelo, da zmagamo vse te tekme, da, ki so neka predstopnica za play-off. Kot dovod v nadaljevanju sezone ste odigrali za stalo tekmo s Krimom v Ljubljani. Vaša ocena te tekme? No, v Ljubljano nismo šli z ne vem kakim pričakovanjem, šli smo, da odigramo to tekmo, da se pač nobena punca ne poškoduje. Tudi imamo malo težav z Pio Hren, ki ima še zopet se pojavljajo težave s tetivo, tako da v Ljubljani ni igrala, tako tudi danes. Ne. Ja, določene trenutke sem bil zelo zadovoljen, določene trenutke so pa bili, se pač videli, da je Krim trenutno močnejša ekipa od nas, da v določenih, določenih segmentih igre ne moremo parirati, ampak vse, določene stvari so bile pa dosti dobre. Omenili ste serijo tekem, katere morate dobiti že naslednji tedni, se pravi to soboto, igrate tukaj doma s Ptujčanke. Ja, še ena taka tekma, to so Jadran in Ptuj, so ekipe, ki so trenutno na zadnjih dveh mestih, ki se borijo za tisto mesto, kdo ostane v ligi. Ja, pričakujemo ponovno, da zmagamo, boljša ekipa smo od njih, ampak to je treba vse na igrišču pokazati. Jaz, tako sem že prej rekel, verjamem, da bo tekma boljša, da bo več žara, več energije v naši ekipi in da bo tudi več kombinatorike in več dobrih akcij. A spet priložnost za igralk sklopi? Ja, sigurno, da bojo dobile, ampak to bo zdaj ena teh tekem, ki se bo pa pač malo videl, te punce na samih tekmih bojo dale tist, kar znajo, kar delajo na treningih, če ne, pač bojo mogli še malo več potrenirati in dati potem na tekmi res malo več. Danes, tako sem rekel, z določenim sem lahko zadovoljen, z določenim pa nisem zadovoljen. Dejavni so bili tudi košarkarji. Hrastničani so po sredinem uspehu v gosteh v soboto gostili Krčane in tudi to tekmo brez težav dobili. Končni zid je bil 84-75. Za gostitelje je Tim Tušek dosegel 18 točk, le eno manj pa Urh Durnih. Hrastničani so ostali v boju za vrh lestvice. Trenutno najbolje kaže ljubljanskemu Slovanu, s katerim se bodo Hrastničani pomerili v naslednjem krogu. V tretji slovenski košarkarski ligi Center so košarkarji Litije v okviru 11. kroga na svojem igrišču morali priznati premoč Ježici. Ljubljančani so bili boljši z 71-81. Pri Litijanih, ki so letos daleč od boja za uvrstitev v višjo ligo, je bil najbolj učinkovit Edin Jasenčič z 28 točkami. Slednji se je v novo sredino pred kratkim preselil iz vrst košarkarjev Zagorja. Z našo kamero smo bili na srečanju v Zagorju, kjer so v tekmi 7. kroga tankašnji košarkarji gostili ekipo Vrani iz Vranskega. Po zelo dobri predstavi celotne ekipe so domačini zmagali z 89-69. Martin Kosin z 20 točkami je bil prvi strelec pri domačih, dobro mu je asistiral Primož Perko, ki je svojo dobro predstavo potrdil s 17 točkami. Trener Sebastian Ponjevič je bil po tekmi zelo zadovoljen. Če vzamemo začetek tekme do končnih 20 točk razlike. Ja, začeli smo ne ravno po naših željah. Preveč smo se podredili gostujoči ekipi. Igrali smo njihov ritem, ne našega. Tako da, pol, ko smo se pa zbudili, pa po nekaj minutah premora, smo pa pokazali, kako se igra. Igrali smo hitro, atraktivno. Koši so padali z vseh strani.
zlaufal je šut, kar prejšnje tekme ni. Tako da smo, jaz mislim, da zasluženo zmagali. No. Nekaj mladih igralcev smo danes videli na parketu. Ja, to je res, ja. Prvič sta za člansko ekipo Zagorja nastopila Žiga Zupančič in Alen oziroma Edo Husičič. In sta zelo korektno odigrala svoje prve minute. Mislim, da sta se oba kar dostojno upisala med strelce, 7-8 točk sta dala vsak posameznik. Tako da so bili tudi ostali članski igralci zelo veseli. Za njune pomoči. Ja, njune pomoči, tako. Do polčasa ste priigrali že 14 točk prednosti na skok, je bil kar lep početno. Potem pa mi je igra stekla celo 20-25 točk. Kakorkoli že s tole lepo zmago ste vrnili dolg svojim tekmicem iz Vranskega. Ustvarili si pozitivno skor, imate 4 zmage, 3 poraze. Zdaj do konca prvenstva imate še 3 tekme, žal vse 3 na gostovanju. Ja, res je. Ja. Vse 3 tekme imamo na gostovanju in vse 3 tekme bodo zelo, zelo težke. Tako da zdaj z rezultatom se ne bomo obremenjevali. Je vse mogoče, lahko zmagamo, lahko zgubimo. Tako da nas čakajo res težke tekme. No. Ja, pokazati vse, da bomo tekmo dobilno. Seveda vam želimo, da boste čim bolj uspešni in drugo mesto je še zmeraj tako lakoč na dohvatu rok. Ja, res je to, ja. Hvala vam. Mi se bomo potrudili, no, da razveselimo naše igralce in gledalce in vse ostale, ki nas spremljajo. Še s kakšno dodatno zmago v gosteh, tako da pa bomo pa videli, kako bo. Vse dobro vam želimo. Najlepša vam. Hvala, tudi jaz vam. Zasavje bo imelo na olimpijskih igrah v Pjongčangu svojega predstavnika. To bo sankač Tilen Sirše, ki je izpolnil mednarodno normo, ne pa tudi norme Olimpijskega komiteja Slovenije. Podpredsednik OKS Iztok Čop je pojasnil, da so mu omogočili nastop na olimpijskih igrah zaradi pristopa k delu in glede na pogoje, v katerih trenira. Sirše bo tako nasledil Domna Počeho, ki je nastopil na olimpijskih igrah v Torinu leta 2006 in v Vancouvru leta 2010. Sirše je po jakostni lestvici trenutno 35. sankač sveta, je tudi prejemnik štipendije Mednarodnega olimpijskega komiteja. Na seznamu za Pjongčang je 70 športnic in športnikov, skupaj s trenerji, serviserji in medicinskim osebjem bo slovensko delegacijo sestavljalo 161 ljudi. Brez nastopa v Pjongčangu pa je ostala smučarska skakavka Katja Požun, ki je glavni trener ženske reprezentance Stane Baloh, ni uvrstil na seznam 5 tekmoval, ki bodo kandidirale za nastop na igrah. Tam bodo imele pravico nastopa 4 Slovenke. Požunova, ki v letošnji sezoni ne gre po načrtih, se bo ta konec tedna skupaj z reprezentančnimi kolegicami preizkusila na tekmah svetovnega pokala v Ljubnem. Ekipa Pondokvan Zagorje se je udeležila evropskega pokala v kickboksingu, ta se je pretekli konec tedna odvijal v italijanskem Conegliano. Nastopilo je 952 tekmovalcev iz 13 držav, med njimi 7 članov zagorskega kluba. Najbolj uspešna sta bila Tadej Kolander in Tina Baloh, oba sta zmagala v mladinski kategoriji. Omenjena borca sta se preizkusila tudi v absolutni članski konkurenci in tam zasedla 3. mesto. Nastopili so še Zala Rozina, Nejco Strožnik, Miha Drnovšek, Nejco Zole in Luka Leskovar. Slednji je imel precej smole, saj je tekmovanje zaključil v četrtfinalu po diskvalifikaciji zaradi nepravilnega udarca, potem ko je suvereno vodil za 5 točk. V borilnih športih bomo govorili tudi v nadaljevanju oddaje, ko bo naš gost trener karate kluba Trbovlje, Miha Kovačič. Za konec prvega dela si oglejmo še rezultate tekem 11. kroga slovenskih heglaških lig. Izidi zasavskih klubov so na desni strani vašega ekrana. Spet ni več pametnega po televiziji. Jaz porabim hitrejši internet, ker tale je tako počas loada. Dragi, spet ne dela telefon, jaz ga porabim. Ok, pa najbolj, da naročimo enega Evaja Trojčka, ne? Bo kar tako je poklical. Evaja Trojček, najboljša izbira za vso družino. Internet, televizija in telefonija na enem mestu. Evaja, z vami že več kot 50 let. Postanite z nami vidni tudi vi. Oglaševanje na ETV. 03 56 57 150.
Pozdravljeni v drugem delu oddaje. Kot obljubljeno je z nami Miha Kovačič, trener karate kluba Trbovlje in tudi član vodstva slovenske karate reprezentance. Gospod Kovačič, lep pozdrav oddaji. Lep pozdrav. Začnimo pri aktualni zadevi. Pred dobrim tednom dni se je v Samoboru pri Zagrebu odvil Croatia Open 2018. Gre za izredno množično tekmovanje, več kot 1500 tekmovalcev. Kako ste bili po tekmovalni plati zadovoljni z izplenom? Tako, kot se že omenil, ta turnir je eden tistih kontrolnih pred evropskim prvenstvom, ki je v prihodnji mesec. Vse reprezentance iz tega okoliša pač ta turnir izkoristijo za preverjanje forme pred evropskim prvenstvom, tako smo tudi mi zadnje leta to naredimo. Tako da za reprezentanco so iz našega kluba nastopili trije tekmovalci, tisti, ki bodo pač nastopili na tem prvenstvu. Jaz sem z njihovim nastopi zelo zadovoljen. Z tega prvenstva se ravno ne vračamo vedno z medaljami. Tako da pač zadnji treningi oziroma zadnji mesec, ko smo te treninge pospešili, so očitno dali dobre rezultate in vsi trije so v svojih kategorijah osvojili bronaste medalje. Kar se tiče same forme, je še neke rezerve. Tako da, ampak jaz se pravim, glede na to, da je to zelo močen turnir, ogromno reprezentanc, mislim, da smo kar na dobri poti. O katerih tekmovalcih oziroma tekmovalkah tu govoriva in kateri vas je najbolj prepričal na tem turnirju in kdo ima še največ dela pred bližnjim evropskim prvenstvom? Ti tri reprezentanti so sestre Urša in Barbara Haberl ter Domen Zidar. Urša nastopa v kategoriji mladink do 53 kg, Barbara mlajše članice do 55 in Domen Zidar v kategoriji minus 61 kg, to 16-17 let stari. Zdaj posebej ne bi izpostavilo katerega. Mislim, da se dobro formo prikazali, nekaj rezerve je še, tako da 10 dni še imamo do odhoda in jaz mislim, da nam bo uspeli dobro prebrati. Dajva povedati nekaj besed o karate klubu Trbovlje. Trenutno kakšno je število članov, otrok in koliko je selekcij, kako so člani razporejeni po selekcijah? Tako je, nekje redno trenira okrog 150 otrok, oziroma od 5 let naprej. Razdeljeni so v 6 oziroma 7 skupin. Kar se tiče samih treningov, tako kot sam trenažni proces to zahteva, da mlajši trenirajo dvakrat tedensko, potem se to stopnjuje, nekje po 3 letih pridemo na 3-krat tedensko. Ta boljši tekmovalci pa potem trenirajo pač vsak dan, tudi po 2-krat dnevno. Imamo še rekreativno skupino, z njimi se pač malo bolj, če lahko tako rečemo, zabavamo. Z njimi pa pač treniramo enkrat tedensko. Omenili ste, da najboljši trenirajo tudi dvakrat dnevno. Kako potem poteka dan nekega vrhunskega karateista od vstajanja zjutraj do večera? Tako, te treninge dvakrat dnevno predvsem potekajo nekje v zadnjem obdobju pred veliko tekmo. Pač od njih se zahteva kar nekaj usklajevanja, predvsem vsi hodijo v šolo. Tako da dopoldne pač pred šolo ali mogoče prve 2 ure izpustijo, seveda z opravičilom. Popoldne pa pač normalno popoldanski ali večerni trening in seveda čez vikend pač sobota, nedelja, tudi 2, 3 treningi, če je potrebno. Rekla so že, da so člani vašega kluba člani kadetske, mladinske in tudi članske reprezentance. Tisti, ki so člani reprezentance, kako usklajujejo treninge v reprezentančnem taboru s treningi v klubskem? No, kar se tega tiče, se pred velikim prvenstvom se pripravi nekje 6-mesečni plan dela znotraj reprezentance, tako da nekje 6 mesecev naprej vemo, kateri tekem se bomo odeležili, kdaj, kateri vikend so skupne priprave z reprezentanco. Tako da pač mi svoje delo v klubu temu prilagodimo in pač tudi sodelovanje s trenerji reprezentančnimi je zadovoljivo, tako da pač poteka to delo nemoteno. Ali vam reprezentančni trenerji dajo morda program, ki ga morate izvajati, je to prepuščeno vam? Pač odvisno. Predvsem programi so namenjeni potem individualnim športnikom. Seveda poteka po vsakih pripravah pogovor, kaj bi bilo dobro za narediti, kaj je dobro za popraviti, kaj je tista stvar, ki treba še malo bolj trenirati. Tako da pravim, da ta komunikacija je v redu in pač mi to poskušamo pa upoštevati na naših treningih. Kot ste že omenili, tale Croatia Open je bil priprava na evropsko prvenstvo kadetov, mladincev in mlajših članov. Odvijalo se bo od Sočiju, tole olimpijsko prizorišče. Kateri tekmovalci bodo potovali tja in kakšna so pričakovanja?
No, celotna slovenska reprezentanca šteje 14 tekmovalk in tekmovalcev, iz KRT kluba Trbovlje se bodo odeležili 3 tekmovalce, tudi tako sem preomenil, se pravi Urša, Barbara in Domen, ki so pač rezultati v minulom dobju se uvrstili v reprezentanco. Kakšno so naša pričakovanja? Tako kot vedno, napovedi so nehvaležne. Imeli smo visoke cilje, pa smo bili razočarani, imeli smo nekaj dobrih rezultatov. Tako da mi se pripravljamo, tako kot na vsako tekmo, pač na polnih obratih in bomo videli, kaj bo rezultat prinesel. Malce vas moram tu bolj pobarati, kakšen občutek imate? Bom rekel, da dober. Dobro, pri vseh treh? Ja. Odlično. Gremo malce na razlike. Karate, nek zelo morda širok pojem, za vas kot trenerja morda ne tako zelo. Kakšne so razlike med karatejem in ostalimi borilnimi veščinami? Vemo, imamo klub borilnih veščin tudi v Zagorju in na Izlakah, vendar ni karate klub. Kaj so razlike? V teh razlikah je kar težko govoriti takole, ne na pamet, ampak pač bolj strokovno. Predvsem bi bilo treba to videti naprimer, na posnetkih, da bi se potem lažje tudi to razbrali. Če se nekaj nanašam kickboks, karate, po mojih vedenjih, se pravi v kickboksu je dovoljen malo večji kontakt. Pri karateju nekega kontakta ni, so v bistvu udarci nakazani, izvedeni strogo kontrolo. Kar se tiče verjetno treningov, trenažne procese je podoben, nekaj kondicijsko. So enake zahteve, s tem, da borbe nekje v kickboksu trajajo dve, tri runde po par minut, v karateju pač ena borba traja 2 ali 3 minute, odvisno starostne kategorije. Tako da moram reči, da neke razlike so, bolj pa vejo tisti, ki se pač z vsem ukvarjamo. Jaz sem v bistvu svoj čas zmenil predvsem karateju. Se tekmovalci kaj izmenjujejo v teh klubih? Prije kdo iz Pondokvana recimo na karate in obratno? Nekaj izmenjav je bilo, tudi mi smo nekaj tekmovalca, ki je začel pri nas, pa potem šel v kickboks, ker je pač tudi zelo uspešen. In kako se potem obnesejo takšni tekmovalci, recimo, če nekdo prije s podlago iz kickboksa v karate, ima prednost pri tistim, ki je začetnik oziroma ne? Če je tekmovalc dober, se pravi, enem ali drugem športu, če je prilagodljiv, se pravi, če je talent, se da v bistvu s prilagojenim treningom tudi te pomankljivosti odpraviti. Če govoriva o zasavskih klubih borilnih veščin, obstaja kakšno sodelovanje? Bi si ga želeli, če ga ni morda? Vem, da v preteklosti, še predno sem jaz začel konkretno tekmovati, se je naš klub kar sodeloval s Pondokvanom Zagorje. Potem je to sodelovanje zamrlo. Pa mislim, če bi se nekje kdaj kakšne skupne točke najdele, mi pač nimamo težav s tem. Recimo, kakšno tekmovanje v neki absolutno, to ne prije upoštevo najbolj? Pa mislim, da bi bilo potrebno pač neke pravila določiti. Glede na to, da so pravila, prej smo imeli, se pravi, neka pravila so pač tudi drugačna. Če bi se dal nekje dogovoriti, kako pa kaj, vem, da takrat, ko je to tekmovanje potekalo, je bilo pač v Zagorju tekmovanje po pravilih kickboksa, v Trbovljah pa pač po pravilih karateja. Kdo je bil uspešnejši takrat? Ne bi vedel. Gremo še malce o vašem klubu in o financiranju samem. Omenili ste kar zelo množičen klub za naše okolje, 150 članov, to ni mači kašelj, logistične zadeve najbrž kar zahtevne. Kakšni so viri financiranja? No, mora se, da se v klubu s tem ukvarjajo druge osebe, predvsem pa pač tako, kot se financirajo ostali klubi v naši občini, preko občinskih sredstev, se pravi javni razpis, nekaj imamo sponzorskih sredstev in pa seveda članarina oziroma vadnina v Dečih. Se čuti primanjkljaj denarja, ni nikoli dovolj, to vsi vemo, ampak pogrešate res? Ja, predvsem, kot veste, pač gospodarska situacija v zasavskih občinah ni ravno rožnata, tako da v preteklosti je bilo tega sponzorskega denarja več. Veste, vsako leto se kaka tovarna oziroma firma zapre, kar se pa tudi pozna, predvsem pri financiranju. Trudimo se, iščemo sponzorje, recimo generalni sponzor našega turnirja GES je izven Zasavja.
Tako da pač vodstvo dela na tem, da naše delo poteka nemoteno. Omenili ste, da je gospodarstvo peša, to vsi vemo. Kakšen pa je odziv potencialnih sponzorjev, donatorjev, ne samo do karate kluba, do športa, športnih klubov v Trbovljah, kakšen je vaš občutek? No, jaz težko govorim za druge športe. Jaz mislim, da kar se pač naše vodstvo potrudi, da naleti na relativno dober odziv. Finančne perspektive nekega vrhunskega karateista, ker malce ste se nasmehnili ob tem, če si svetovni prvak v karateju, ali lahko živiš od tega? Pri nas? Ne. Pri nas ne. Moram pa reči, da pač ene države, če karikiram, je karate ne tako, ampak gre v smer nogometa, recimo v popularnosti, se pravi, tudi njihovi največji zvezdniki se pojavljajo v reklamah, nastopajo na raznih šovih. Katere so te države? Recimo Francija, Turčija, Japonska, Azerbajdžan, Iran, na primer, če tako na hitro iz glave jih nekaj ne štejem. Tam so te tekmovalci pravi zvezdniki in pri njih se da od karateja tudi živeti, kot profesionalni karatejist. Pri nas pa? Nažalost ne. Karate je z leta 2020 se uvrstil na olimpijske igre, tako da s tem se je povečala neka možnost zaposlitve športnikov v javni upravi. Tako da mi smo zaenkrat s tem zadovoljni, res pa je pač, da morajo tudi tekmovalci te rezultate doseči, da se lahko tam zaposlijo. Omenili ste karate v olimpijskem programu. Saj meni osebno se zdi, da malce pozno. Karate je vendarle tako množična panoga po vsem svetu. Tudi beseda karate, mislim, da je med nami vsak pozna kot mogoče kakšno drugo borilno veščino, ne. Zakaj šele leta 2020? Mogoče zato, ker je Tokio. Zagotovo je to zelo pripomoglo k tem. Se pravi, vemo, tako kot drugod, kot v športu, lobisti, pač lobiranje je eden izmed tudi glavnih dejavnikov za takšne spremembe. Ja, dolgo časa. Obljubeno je bilo že nekje od leta 2000 naprej. Se je to odlašalo, se ni sprejelo, treba je bilo spremeniti pravila, ni bilo prostora, tekmovalcev je bilo ogromno, ni bilo prostora za nove športe, tako da zdaj nam je to uspelo in pač celoten svet se na to pripravlja. Bo norme težko doseči? Zelo. Koliko Slovencev bo lahko potovalo ta v karateju, se morda že ve? Ne, to je v bistvu kvalifikacijski sistem. Zelo, zelo malo tekmovalcev bo lahko nastopilo, po 10 na kategorijo. Z julijem letos se začne kvalifikacijski sistem. Zdaj od naših slovenskih tekmovalcev jih je 4-5 nekje, ki bi se lahko uvrstilo, kako pa bo dejansko po leti 2019, bomo pa videli. Tudi kakšen član karate kluba Trbovlje? Zaenkrat ne. Se bo pa rangiralo po jakostni lestvici ali morda po turnirjih? Mešano. Se pravi, prvi z jakostne lestvice se bo vrstil direktno na olimpijske igre, potem pa bo v letu 2020, nekaj mislim, da marca, potekal izborni turnir, kjer se bo pač tisti najboljši, toliko mest, ko bo še praznih v posameznih kategorijah, se bo najboljši po tem turnirju vrstili na olimpijske igre. Kaj bi recimo olimpijska kolajna naredila za karate v Sloveniji? Jaz mislim, da ogromno. Če samo gledamo judo, pred uspehi, ki jih je naredil Marjan Fabjan, je bil to zelo malo znan šport, po tistem pa je bum in tako da mislim, da je to to. Deva še reči kakšno besedo ali dve o turnirju Trbovlje Open. To gre za enega večjih turnirjev pri nas, če se ne motim, organizirate ga pozno v letu, vsako leto. Malce povedi o tem turnirju, kakšna je množičnost, kaj spada v organizaciji enega takšnega velikega dogodka, gre vendarle za en večjih dogodkov v občini in športnega vidika. Povejte nam malce več o tem. Tako, v decembru smo izvedli 45. mednarodni turnir. Moram reči, da letošnji, oziroma... 45. 45, tako, decembra. Je bil najštevičen se do zdaj, nastopili je okrog 650 tekmovalcev iz 14 držav. Moram reči, da se pač že nekaj let, oziroma glede na število, kar dost let trudimo, da vsako leto provabimo ne samo številčno, pač pa tudi kvalitetno zasedbo.
Ponavadi si klubi oziroma reprezentance naš turnir dajo v koledar kot neke preverjene forme, spet pred tem evropskim prvenstvom. Kar se tiče samih nastopu, samih borb, kot sem rekel, kvaliteto poskušamo zagotoviti. V decembru turnir v lanskem letu je bil na koledarju Evropske karate zveze. Prvič do zdaj in tudi to je pripomoglo k dvigu kvalitete našega turnirja. Moram pa reči, da se celo leto dela na tem. Ne. Mi poskušamo v bistvu se odeleževati tekem po celi Evropi in s tem pač nekje vzpostavimo sodelovanje in potem oni pač nam z njihov, ko pridejo k nam na turnir, pač nam to vrnejo in mislim, da nam to dobro uspeva. Se pravi, nekje počasi že začnemo pripravljati tudi letos za naslednji turnir, ki bo pa 8. decembra 2018. V prihodnosti, kakšna pridobitev morda na turnirju ostaja vse skupaj isto? Boste želeli še povečati množičnost, razmišljati o kakšnih novostih? Tako je. Predvsem smo letos prišli nekje do meje maksimalnega števila, ki jih pač dvorana Polaj lahko sprejme. To je? Do 700, na primer. Letos je bilo 650, pa je turnir trajal kar do 9. zvečer. Bi potrebovali malce večjo dvorano. Recimo. Tako da, kar se tega tiče, smo že imeli sestanek, nekaj ideje je že bilo, tako da nekaj se bo delalo na tem. Predvsem stremimo pa pač, da sledimo tudi digitalnemu svetu in poskušamo pač novitete, ki jih vidimo na ostalih turnirjih, pač prenesti tudi na naš turnir. Naprimer, kaj se da narediti? Naprimer, uporaba big screena, kjer so gor napovedane že kategorije naslednje, tako da tekmovalci že točno vejo, kdaj bo katera kategorija na vrsti, da niso vsi nervozni in čaka, kdaj bo, kdaj ne bo. Tako da imajo nekje na tistem big screenu vse informacije, kdaj se bo njihova kategorija začela in pač tekmovanje potem se teka bolj tekoče. Trbovlje so eden močnejših centrov karateja v Sloveniji. Kateri so še drugi centri, ki dobro delajo? Če jaz delam na hitro, se pravi, Ljubljana se zopet vrača nazaj, nekaj let jo ni bilo. Maribor, Kranj, Nova Gorica, Žalec, Celje. Mogoče se še koga spustil, da ne bi bilo zamere. Poteka kakšna izmenjava izkušenj, znanja med klubi? Tako, predvsem tukaj bližnji klubi, naprimer s Celjem, ko dobro sodelujemo. Tako da ta izmenjava poteka, tudi drugi klubi, po mojih informacijah, kar sodelujejo predvsem tisti, ki so nekje iz istega okolja, kar predvsem prinaša dobre kvalitete in jaz mislim, da je to dobro. Ker ste trener karateja, širše lahko rečemo trener borilnih veščin, vas bom malce povprašal še o drugih panogah. Omenili ste judo, pri nas s temi olimpijskimi uspehi se je vsaj momentalno ustvarilo neko veliko zanimanje v javnosti. Katere panoge so v Sloveniji bolj v spredju poleg juda in bo karate kdaj zasedel v to mesto? Pa smo zagotovo, da je kickboks dosti popularen, tudi taekwondo, jaz mislim, da je kar razširjen. Predvsem so nastopili tudi na olimpijskih igrah. Pač veste, kar teče popularnosti, so najbolj popularni te krvavi športi, ne, tako rečeno, se pravi MMA, UFC. Ja, vsak šport, borilni šport, ima svoje prednosti, svoje pomankljivosti, tako da izbira je velika in pač nekaj treba preskusiti. Če bi mogoče nehvaležno govoriti o kolegu, ampak tale Marjan Fabian, recimo, slovi po nekem zelo strogem trenažnem procesu pri judoistih, kaj takšnega v Trboljah vendarle ne prideš v upoštevo? Ja, kar se tega tiče, je kar dosti debat. Tako da, če gledamo samo skozi uspeh, končni uspeh, je verjetno to res ena edina in zagarantirana pot. Če smo pa to vsi sposobni in trenerji in tekmovalci to izpeljati, je pa pač drugo vprašanje. Kaj pa boks v Sloveniji? Spremljate sploh kaj druge borilne športe? Ali vas to čisto nič ne zanima? Nekaj jih spremljam. Vsem tiste, ki se pojavljajo po televiziji, če je kakšen kolega, naprimer, če se s tem ukvarja. Boks, ko je bil Dejan Zavec na vrhu,
je bilo to pač toliko več po televiziji. Sem takrat spremljal, judo spremljam, se pravi olimpijske igre, svetovna prvenstva, evropska prvenstva, ostalo pa pač, kolikor se pojavlja na televiziji in kolikor čas dopušča. Koliko kar tega, katerega najraje spremljate morda od ostalih športov? Jaz bi rekel, da judo. Zakaj? Predvsem zaradi uspehov. Nam trenerjem je vedno interesantno, se pravi, da nekje trener v Celju, kljub temu je to neko majhno mesto, če gledamo širše, uspe narediti toliko svetovnih olimpijskih prvakov. V zadnjih letih raste tale UFC, tudi s pomočjo takih zvezdnikov, kot so Conor McGregor, ta ekstravaganca, ogromno denarja. Spremljate kaj te borbe? Spremljam, sicer bolj malo. Moram reči, da kar kapam dol. Ne? Vem, da to navzven zgleda šov. Verjetno ljudje mislijo, da je to, da nič ne trenirajo, da samo hvalijo. Ampak, kakor meni je poznano, se pravi, to se trenira. Verjetno po sistemu Marjana Fabijana na polno, da so sposobni sprejeti vseh teh udarcev, so sposobni po toliko, toliko časa še vedno močno udarjati. Kdorkoli je to poskusil, na primer, ve, da to ni mače kašlj. Torej ni tako, da teh borcev ne bi cenili trenerji, ki ste malce bolj strogo v šport specializirani, bi lahko rekli? Ne, sicer šov okrog njih pač. Ni jim rekel najbolj športno, ampak pač show business. Kar se tiče pa samih treningov, priprav in vsega odrekanja, pa pač so to vrhunski športniki. Je pa to najbrž en redkih načinov, da se s borilnimi športi tako veliko zasluži, brez te vse promocije. Morda malce tega pogrešate v karateju ali bi želeli, da karate ostane takšen, kot je? Ko smo že prej govorila, se pravi, ko sem jaz tekmoval, pa ko se zdaj tekmuje, se pravi, so način borenja, predvsem če govorim karateja, tekmovalni šport, se je kar dosti spremenil. No. Lahko rečem tudi z mojega vidika kar zelo. Šlo je tudi v neko smer atraktivnosti, se pravi, ena sprememba je bila, da so se začeli udarci z nogami v glavo šteti več. Predvsem je bil to namen zaradi atraktivnosti. Tako da ja, jaz mislim, da tudi karate gre v to smer, in pač evolucija gre naprej in tudi mi moramo gledati na to. Ko so že toliko povedala o drugih športih, pa zaključiva še s karatejem. Zakaj bi starš otroka pripeljal na karate, zakaj ne na kakšen drug šport, zakaj ne na kakšen drug borilni šport? Kaj karate ponuja, kar drugi športi ne ponujajo? No, jaz bi pač podaril predvsem motoriko. Pri karateju že od vsega začetka spodbujamo delovanje, usklejeno delovanje vseh štirih okončin, če se lahko tako izrazim. Se pravi, leva roka, desna noga, leva noga, desna noga. Vse vrste gibanja naprej, nazaj. V zadnje leta opažam pač, da so otroci dokaj štorasti. Tako da ta motorika jim zelo pripomore. In pa predvsem tudi disciplina, kar je v bistvu tudi eden glavnih adutov naših, da poskušamo pač tudi nemirnega otroka nekje z našimi metodami umiriti, kar so nam potem predvsem starši najbolj hvaležni. Za naprej pa potem pač, če vidimo, da otrok uživa v športu, če gre normalno trenažni proces, pa ga pač usmerimo v športu. Čisto za konec omenili ste že, gibalna razvitost v otroku za Zasavje, mislim, da smo povsem na repu države, kar se tiče teh parametrov. Ste eden tistih, ki poskušajo to spremeniti in najbrž na tem mestu velja pozvati starše, da otroke vpišejo v karate klub? Se pravi, vabljen v karate klub Trbovlje. V marcu bomo začeli z novo začetno skupino, ponedeljke, četrtke, več pa lahko zveste na naših Facebook strani. Gospod Kovačič, hvala lepa za ta prijeten pogovor. Hvala. To je bilo vse za Skok v šport. Se vidimo spet prihodnji teden.